je Tanori na Radiu Ptuj. Novost na Radiu Ptuj. Trije Tanori, tržnica. Na placu sem jo videl, je bila kot v prividu, županja pač to ni bila. Sem malce že v leti, očala moram vzeti, le kera mrha to je spet. Sem malce obotavljal, na to pa se odpravljal, gledat kera bejba bla. Še enkrat jo pogledal, na to pa se zavedal, da je ptujska arheologinja. Kopli, kopli, kopli vsak dan, morda priimek najdeš znan. Mogoče malo mrtev, mogoče malo živ, ne da ptujčan zmago je slavil. Kopli, kopli, kopli vsak dan, morda priimek najdeš znan. Mogoče malo mrtev, mogoče malo živ, ne da ptujčan zmago je slavil. Trije Tanori na Radiu Ptuj.